Upam, da se bo kdo javil. Gremo narediti en live v slovenskem jeziku. Dobrodošli, bratje in sestre, slava vsevišjemu, slava našemu rodu. Evo, jaz sem se odločil, da naredim ta live v slovenskem jeziku, kajti sedaj je pravi čas. Tako sem začutil, vsi občutki so mi rekli, da naj to zdaj naredim, pa sem rekel, v redu, bom pa naredil. Lep večer vsem skupaj, upam, da ste vsi imeli lep in uspešen dan, izpolnjen dan in da ste se zahvalili vse višjemu za to. Ja, tiva, live, live, nič ne bomo udri, Nataša Brnilovič, ne? Kajti pri meni je udri takrat, ko je to treba, ne? Ko pa ni treba, pa pri meni ni udri. Ne? Evo tako, onkel Charlie, dobrodošel ti, rok prek, ninči pinči, vsi ste dobrodošli. Ne? Lidija, Zdravko, Milomir. Vem, da kuhate kis, rok, eni ste res zauzeti pri tem in to je več kot super. A ne? Tako da, hvala na sodelovanju. Se poglejte, a ne, danes je četrtek 23. Koliko tega, kar je bilo planirano strani geoinženjeringa, je pa sploh uspelo? Minimalno, a je tako? Minimalno. Tatjana Stopar, tudi ti lepo pozdravljena, svetla duša, ki skrbiš za to, da Novega mesta ne sesujejo in okolice. Barbara, tebi lep pozdrav, hvala za sončeka. Fickova banda že ob ognišču, Štefka Vodenik. Odlično. Ja. Bomo še malo počakali. Tako, tebi, Andrej Adam, tudi lep pozdrav. Sej dejansko imaš prav, ko rečeš družina. Ne? Sej smo družina, ne? Ampak nismo družina, ki bi fizično živela skupaj. Niti to ni nujno, a ne, kaj ti vsak gre skozi svoje lekcije in enostavno vsak mora biti prepuščen sam sebi in dobiti podporo takrat, ko jo potrebuje. Tako da za to podporo smo vsi, a ne, pripravljeni, ne, tako da pomagamo en drugemu, kaj ti naše vodilo v življenju je vsi za enega, eden za vse. In imamo nobenega vodstva, nobenega liderja, nobenega sistema, ne? Nobene organizacije, nič od tega. A potrebujemo to, bratje in sestre? Andreja, tebi lep pozdrav, Liljana, tebi lep pozdrav. Evo tako, Marija Bencakova, lep pozdrav, svetla duša prekmurska. Borislava, danes bom z vsemi, tudi s temi, ki ste iz Srbije, Hrvaške, odkoderkoli ste, bom govoril slovensko, tako da bo vsem razumljivo. Ne? Tako da je vsem razumljivo, kaj govorim. Evo tako, bratje in sestre. Četrtek je 23. junija, ura je 20:49. Danes sem jaz individualno, kot živ in svoboden človek, kot suveren, zaključil s tistim, kar sem imel v planu in sem tudi naredil. Pa bi tukaj pojasnil, kaj je moj motiv, da sem naredil ta live. Vi veste, da sem preklinjal, da sem se drl, da sem uporabljal tako imenovane neprimerne izraze in tako naprej. In vedite, da je tak moj odnos v livejih obrodil več sadov, kot sem jaz pričakoval. Zakaj? Poglejte, od leta 1990 je ljudstvo v
tako imenovani Republiki Sloveniji bilo vse skozi izkoriščano, zlorabljano in jaz ves čas vem, ker sem tudi sam šel skozi torturo antisistema in to skozi hudo torturo, jaz vem in poznam ozadje in imam nos, da prepoznam izdajalce slovenskega ljudstva. Kdo so izdajalci slovenskega ljudstva? To so vsi tisti, ki se ta trenutek konstantno gibljajo na poti Ljubljana-Brusel. Kdo so še izdajalci slovenskega ljudstva? Vsi politiki. Čist vsi politiki, brez izjeme. Kdo so še izdajalci slovenskega ljudstva? Razno razni organizatori shodov, ki doslej ljudem niso bili prepoznavni. Sedaj niso prepoznavni samo gluhim in slepim. Zakaj? Jaz sem govoril, da je drek priplaval na površje in da ne more več biti skrit nekje v blatu. Pa če pogledamo v vseh teh letih, kaj se je zgodilo? Banda, ki je prodala ljudstvo New World Orderju, novemu svetovnemu redu, je pokradla to ljudstvo leta 1991 in masonske lože so prevzele popolno kontrolo in jezuiti popolno kontrolo nad vsemi segmenti življenja vsakega posameznika. Zmeraj, ko je prišlo do tega, da je ta kvazi vlada in njeni predstavniki storila karkoli takega, kar ljudem ni bilo všeč, so masoni vključili svoje ljudi zato, da organizirajo proteste, da organizirajo shode, da organizirajo vse, kar se je do letos odvijalo na javni politični sceni v Sloveniji. Jaz imam kontakte z Rusko federacijo in v Ruski federaciji je Slovenija zavedena kot sovražna ruskemu ljudstvu in federaciji sami. Zakaj? Zato, ker je ves čas Slovenija pod okupacijo. Jaz vam toplo priporočam, da si preberete knjigo od Domagoja Margetiča Krvave balkanske milijarde. V tej knjigi ni je v slovenskem jeziku, jo morate na hrvaškem poiskati. V tej knjigi je opisano, kako je potekala tranzicija izdaja slovenskega ljudstva in kako je potekala ukinitev ljudstva kot takega. In torej so vsi organizatorji in vsi, ki so organizirali kakršnekoli javne shode ali proteste, to delali po naročilu svojih gospodarjev, od katerih so odvisni. Nihče od njih ni prvič izglasoval svoje suverenosti, nihče od njih ni ta, ki se ne nahaja na plačilnem listu in na plačilni listi in ki ni nagrajen od svojega gospodarja in vsi oni so pogojevani. Kaj so oni vsa ta leta počeli? Po naročilu vlade so organizirali proteste. Česa ljudstvo ni prepoznalo, oziroma česa ljudje niso prepoznali. Enostavno niso bili v stanju prepoznati manipulacije. Kajti vsak tak protest in vsaka taka dejavnost je morala biti prijavljena vladi oziroma določeni inštituciji. Kaj to pomeni, če na primer kdorkoli med vami nekaj prijavi določeni inštituciji?
To pomeni, da on inštitucijo postavlja iznad sebe in pade v nemilost tistim, a ne, osebkom oziroma agentom sistema, ki odločajo, a bo neka prireditev dobila zeleno luč ali neka prireditev ne bo dobila zelene luči. In vsekakor je vsak tak protest dobil zeleno luč. Ljudstvo doslej ni prepoznalo izdajalcev, ki so povedli ljudi na proteste. Zaman sem jaz upozarjal na to in pol sem razumel, zakaj zaman. Ker ljudstvo ni sposobno absolutno prepoznati mehanizmov, po katerih deluje antisistem oziroma ta pokvarjena družba. V knjigi Krvave balkanske milijarde imate med drugim tudi navedeno, da so po tako imenovani osamosvojitvi Slovenije, ki sploh ni osamosvojitev, prepoznajte to, ampak je v resnici okupacija slovenskega ljudstva. Ves denar, in to so milijarde, bratje in sestre, naložili na rezidentne račune treh bank. Ena je Hipobank, ena banka se je nahajala in se še nahaja v Parizu in ena v London Cityju. Namesto, da ljudstvo razdelijo denar, ki so ga oni dobili ob razpadu Jugoslavije, so oni ljudstvo pokradli. Tako da ta denar danes nihče ne ve, kje je. Ampak to so milijarde, ki jih ta kvazi oblast dolguje ljudstvu. In vsi, ki predstavljajo to oblast, so lopovi. Odkrito govorim. In če danes tega ne prepoznate, boste to odslej z lahkoto prepoznali. Istočasno so vsi rojstni listi bili prepeljani v tujino kot garancija, kot pokritje delovanja firme Slovenija. In kdo garantira in kako garantira? To vsi veste, ki spremljate ljudsko pisarno. In nemogoče je realnost in zgodovino prikrit. Nemogoče. In danes, Marinka, sprašuješ, kaj bodo z njimi? Če bi ti vedla, koliko milijonov evrov je vreden tvoj rojstni list, a vidite, v kakem neznanju ste, bratje in sestre, če bi ti vedla, koliko je vreden tvoj rojstni list in koliko oni zaslužijo s tem rojstnim listom na svetovnem trgu. Ne vem, kako bi ravnala z njimi. Tako da je tu veliko vprašanje, a je dobro, da ljudstvo zve resnico ali ne? Kaj ti ljudstvo bi počel film, če bi zvedlo, kako so zmanipulirani starši, vi sami in vaši otroci? Vsak od vas je, bratje in sestre, bogataš. Kako pa vi živite? Tako so ljudstvo zmanipulirali, da ga držijo stalno na minimumu življenja, ki mu še lahko rečete, da je življenje. In ljudstvo je v stalnih kreditih, v stalnih leasingih, v stalnem zadolževanju, med tem, ko na kodi ali šifri rojstnega lista vsakega posameznika stojijo milijarde, ki jih ta drhal obrača. Pa se vrnimo na naslednjo stvar. Moram vas obvestiti,
da določena skupina pravnikov pravkar dela raziskavo o tem, zakaj ni verificirana ustava. Tu je zelo pomembno vedeti to, da je ustava v Sloveniji farsa. In če pogledate, se ves ta svet v Sloveniji zmeraj sklicuje na ustavo, ljudstvo pa ne ve, da ustava ni veljavna zaradi tega, ker ni verificirana od ljudstva. Manipulacija je šla tudi tako globoko, da so enostavno izbrisali življenje in človeka iz družbeno-političnega življenja in v tem družbeno-političnem življenju lahko bi rekel životarijo ljudje, ki mislijo, da so ljudje, v pravnem sistemu pa oni niso ljudje, ampak so resurs. V čem je nastal nesporazum, odkar sem se jaz pojavil in odkar je začela ljudska pisarna aktivno delovati? Poglejte, bratje in sestre, jaz ves čas govorim o napačni identifikaciji. Enostavno gre za to. Vkolikor se vsak posameznik identificira v Sloveniji, da je državljan, to pomeni, da prizna, da je mrtev, da je resurs, da je trgovsko blago, ki nastopa kot tako na tržiščih svetovnih. Se pravi, da vsak posameznik ima določeno vrednost, ki se nahaja na rojstnem listu in s temi rojstnimi listi se na svetovnih borzah trguje. Tako da ti, ki so pokradli ljudstvo, obračajo krvave milijarde, med tem, ko je ljudstvo ves čas na minimumu preživetja. Če pogledamo, zakaj sedaj sledijo vsi ti ukrepi, ki naj bi se začeli s 25.8. Zakaj? Zato, ker ti oblastniki, tako imenovani, ne potrebujejo več ljudi. Zato je tu taka gonja glede cepljenja. Zato se morajo nositi maske. Zato se omejujejo svoboštine in pravice, ampak vse to ima pravno podlago, bratje in sestre. Zakaj? Zato, ker ni živega človeka. V čem je smisel oziroma namen, da se posameznik razglasi za živega? V tem primeru onemogoči tej oligarhiji, vladajoči kliki, da njega preko osebe in pravne osebe popolnoma obvladuje. Jaz bom tukaj pojasnil, zakaj gre. Recimo, ti imaš osebno izkaznico, na katerem sta ime in priimek na prvi strani napisana z veliko začetnico, ostale črke so majhne. To pomeni, oseba ima to izkaznico. V čem je manipulacija? Zadaj, na zadnji strani osebne izkaznice, so pa črke napisane z velikimi. Velike črke so zadaj. To pomeni, da je ta oseba lastnik te firme. Tako da imate na prvi strani osebo in na drugi strani imate pravno osebo. V resnici ne obstaja ne oseba, ne pravna oseba, ampak obstaja osebna izkaznica. Se pravi, da je manipulacija v tem.
In hotenje je v tem, da se vsak posameznik napačno identificira. Naprimer, primer, policaj vas vpraša, a ste vi Miran Rubin, ker tako piše na osebni izkaznici. In vi rečete da. S tem vi samo izrazite svojo nevednost in njemu date pooblastila, da z vami ukrepa po vnaprej določenih pravilih oziroma postopkih. To pomeni, da gre za prevaro. Zakaj? Zato, ker policija je firma, pridobitniško dejavnost ima in registrirana je v državi Delaware v Ameriki. Druga stvar, ki je bolj pomembna, to sem navedel kot primer. Kaj je pomembno? Vprašati sebe, pa čakaj, v čem je manipulacija? A veste, v čem je manipulacija? Da vi niste osebna izkaznica. In da ta oseba sploh ne obstaja. Na osebni izkaznici je pa fotografija vas kot nosilca tega dokumenta. In ko policaj ukrepa, ne ukrepa proti vam, on ukrepa proti osebni izkaznici in sliki. Naprimer, pojavilo se je to, da sedaj mnogi udrihajo, a to sem super izzval, priznajte vi ali ne, super izzval, zato sem preklinjal, zato sem se drl, zato sem uporabljal grde izraze, da na površje priplavajo vsi tisti, ki naj bi ljudem bili prepoznavni kot izdajalci slovenskega ljudstva. In vsi, ki so izdajalci slovenskega ljudstva, so burno reagirali. Zakaj so burno reagirali? Eni so imeli obljubljene stavčke v parlamentu, drugi so imeli obljubljen sedež v državnem zboru in tako naprej in tako naprej. Tudi ti, ki so recimo ljudstvo vodili na protestih in tako naprej. Poglejte jih danes, pa se vprašajte, a ne? Na kak način so oni nagrajeni za to, kar so delali? Kdo oni sploh so? Kdo so njihovi starši? Iz kakšnih krogov ti posamezniki izhajajo? Tako da moj napotek je sledeči. Prepoznajte laži in manipulacije, bratje in sestre. In meni ni nič žal, da sem preklinjal, da sem se drl, da sem najgrše možne izraze, ki so mi padali na pamet, uporabljal. Jaz sem dosegel svoj namen. Doslej namreč, dokler nisem tega počel, so oni bili skriti in prikriti, neprepoznavni. In ljudje so se samo odločali za to opcijo, za ono opcijo, za tretjo opcijo, za katerokoli opcijo, ne zavedajoč se, da so vse te opcije konji od enega in istega gospodarja, ki v imenu in račun tega gospodarja sodelujejo v tekmi. Jaz bom povedal primer. Pojavijo se egzemplari izdajalski. V državnem zboru ali pa parlamentu in tam odigrajo vnaprej zrežirano igro in seveda to snema, ne vem, RTV, ABC, NLP, niti ni bitno, to sploh ni. Zakaj? Zato, da gledalci pridajo do nuje, da se opredelijo za eno od nastopajočih opcij. In zmeraj se opredelijo za tisto opcijo, ki se njim zdi najboljša, pri tem pa nimajo posamezniki zavesti, kako so zmanipulirani. Kajti ti, ki so grdo govorili en proti drugem, ni važno je to državni zbor ali parlament. So po igri uprizorjeni za javnost. Šli v lokal in se tapkali po ritkah, skupaj pili, skupaj jedli in se veselili
In to bom tako, ne, v taki obliki pojasnil. In se dogovarjali, fino smo jih, kako jih bomo naslednjič. Se pravi, da je ta tako imenovana oblast odtujena od ljudstva in to ljudstvo, ta populacija, mora šele postati ljudstvo, kajti mednarodni zakoni niso ta pravila, ki jih morajo oseba in pravna oseba spoštovati v tem družbenem redu. Imenujmo ga tako. In tudi naravno pravo je iznad vsake ustave in vse, kar je v neki družbeni ureditvi, mora biti v popolnem skladu z naravnim pravom. Spomnite se, da sem v teh svojih tako imenovanih lajanjih tudi žalil, tako da sem jih imenoval driske na dveh nogah. Med drugim sem tudi ta izraz uporabil. A veste, kako jih je to zabolelo? Niso mogli, da ne reagirajo. Edini, ki je modro postopil, je tisti, a ne? Tisti, ki je bil deležen, ker je zvedel vse moje objave spremljajo, vsem so obveščeni in tako naprej. A ne? Tisti, ki se je zavedel, ozavestil, kaka nevarnost obstaja zanj in za njegovo gibanje, vkolikor pride resnica na dan. Vsi ostali so reagirali strahom, strah pred izgubo službe, strah pred izgubo statusa, strah pred tem, da postanejo prepoznavni in postali so prepoznavni na kak način, da so burno reagirali. Jaz tu nikogar od njih ne bom poimenoval, kajti na vas, posameznikih je, da to prepoznate. Tako da enostavno sem jaz njih porazil z njihovim orožjem. Upam, da je to vsakemu razumljivo. In sedaj ne morejo več oprati svojega obraza. In vsak dan bodo prepoznavni vse več ljudem. Pa gremo nazaj na živega človeka. Saj je vsak od nas živ človek. V naravi kot taki je vsak od nas živ človek. V pravnem sistemu, v družbeni ureditvi pa človek ne obstaja. Kakšno funkcijo torej ima človek? Poglejte to manipulacijo. Tukaj je osebna izkaznica in vi živite v prepričanju, da ste to vi. In ko imate opravka z nekimi uradnimi organi, s čimerkoli imate opravka v antisistemu, vi še nimate mnogi zavesti, da vi niste ta ime pa priimek tukaj gor, da vi niste ta slika, da vi niste ta številka, da je to samo predmet. To je samo en predmet. Naj si je to pasoš, osebna izkaznica, kakršenkoli dokument je samo mrtev predmet. Predmet brez življenja. In vsak posameznik sedaj je skrajni čas, naj dojame, da ni ta predmet. Jaz sem to karikirano skos, ne? Tudi ko sem v jeziku Helma imel, tu jo imam, zmeraj govoro, da nisi ti majoneza in da nisi ti koda. Nekateri ste dojeli, kar govorim, večina ljudstva pa tega ne dojame še danes. Če pogledam tako, kako se obnašajo, ne, kako reagirajo, kako delujejo, pridem do spoznanja,
da su še zmeraj prepričani, da so oni ta dokument in da zdaj, ko mi govorimo o živem človeku, oni dobijo še en dokument. To je samo odraz nezrelosti, neznanja, nesposobnosti. Razumete? In odraz tega, kako imajo oprane možgane, kako ne razmišljajo svojo glavo, kako se sploh nič ne sprašuje v zvezi s seboj, ampak grebejo čim više na družbeno lestvico. In da se vrnem, se pravi, oni ostajajo še zmeraj prepričani, da so oni ta dokument, s katerim se poistovečajo na vsakdanjem koraku. Pridajo na okence, kjerkoli, na banki, na pošti, povsod se zahteva dokument, a je tako. In oni živijo prepričani, da so oni ti dokument. Da so oni ta dokument. Da je to dokaz, da so to oni. Se pravi, je potrebno to enostavno preseči in spozna, da je to samo brezvreden papir, preko katerega je živ človek ujet, dolžnik in najnižje na družbeni lestvici. In normalno, da ne, to je zdaj priplavalo na površje. Oni, ja, kaj mi bo varovalni sporazum? Pa čakaj malo, z varovalnim sporazumom, ti kot živ človek, ne ti kot osebna izkaznica, ti kot Slovenc, ti kot državljan, ti kot davkoplačevalec in tako naprej, a ne? Z varovalnim sporazumom ti obvestiš sistem, ki je antisistem, hej, jaz sem živ. In v tem primeru ti prevzameš odgovornost za osebo in pravno osebo in za to izkaznico. Z drugimi besedami, ti izstopiš iz antisistema, se pravi, da je biti živ človek stanje zavesti, bratje in sestre. A če pogledate vse splošno sliko v Sloveniji, to je čista nezavest. Nezavest. Kako pomagaš sam sebi? Ja, tako, da ozaveštiš, da ti nisi Miran Rubin in ta fotografija, niti nisi ta izkaznica, niti nisi ta firma, ki je z velikimi črkami zapisana zadaj. Ampak, da si ti živ človek in da je ta osebna izkaznica v lasti izdajatelja. Ljudje pa živijo, jaz ne vem, kako so to uspeli sprejeti, a ne, pa ponotranjiti. Ljudje pa živijo v prepričanju, da so oni živi. Ja, so, ampak ne not v antisistemu. V antisistemu obstaja oseba in na zadnji strani pravna oseba. In oseba in pravna oseba je v antisistemu večni dolžnik. Ti, kot posameznik, kot živo bitje, pa preko tega dokumenta hraniš s svojo energijo ta antisistem, ves kriminal, v katerem vso lopovščino, vse manipulacije, vse špekulacije, vse laži, vse koristi, ki jih imajo, oligarhi, na račun tvoje nevednosti, neozaveščenosti, na račun tvoje iluzije. Kaj ti to, da si ti osebna izkaznica, da si, razumete, jaz vam govorim o napačni identifikaciji in ključ za osvoboditev vsakega posameznika je v tem, da prepozna to lažno identifikacijo. In da se neha identificirati z imenom, s priimkom, z osebno izkaznico ali s čimerkoli,
na kar ga ali sodišče ali policija ali pošta ali kdorkoli, ne, ves čas, grd izraz bom uporabil, jebe, da naj se on izkaže z osebno izkaznico in naj se on identificira s tem dokumentom. Tako da vsi ti, ki so zdaj priplavali na površje, a ne, postajajo prepoznavni. Na kak način? Ja, kako bodo oni šli v parlament? Kako bodo oni v neki politični stranki? Kako bodo oni povedli ljudi v nekaj, da bi dosegli svoje narcisoidne, egoistične cilje, a ne? In pri tem zlorabili ljudstvo kot sredstvo za dosego tega cilja. To je, samo to je treba prepoznati. Zakaj so skočili? Zakaj so tako odreagirali? Ker jim je nekdo vzel njihove sanje, njihove mokre sanje. S čim jim je pa to odzel? Ja, z resnico, ki jo je govoril, pa še grde besede je pri tem uporabljal. In celo užaljeni so bili in tako naprej. Razumete? Se pravi, ljudstvo, če pogledamo iz naravnega prava, ljudstvo ne potrebuje voditeljev, ljudstvo ne potrebuje predstavnikov. Ampak pustimo zdaj to, ljudstvo sploh ne potrebuje take družbene ureditve, kajti ta družbena ureditev, taka kot je, drži ljudstvo v siromaštvu, z 9. mesecem ga bodo pa začeli tamaniti z cepivi. In izvaja če drugo torturo nad tem ljudstvom. Zakaj? Zakaj? Zakaj je program, ki se izvaja po celem svetu depopulacije? Zakaj? Oni so že obogateli, prišli so do tega, do česar so hoteli priti, dobili so vsi obljubljeno, zapomnite si, ti, ki so v politiki, imajo vsi obljubljeno od Soroša in od ostalih gospodarjev njihovih, da bodo vladali do smrti. Koliko ljudi v Sloveniji to ve? Koliko? In sedaj ni noben problem samo iskati načine, kako ohraniti to, kar jim je obljubljeno. In enostavno, če jim vzameš to, na kakršen koli način, tudi z besedami, oni reagirajo. Če si pa oster, pa še preklinjaš, potem jim ti porušiš njihov plan. Če jim še poveš, da delaš na tej organizaciji, da združuješ ljudsko pisarno in ljudstvo, mednarodno podprto, potem se jim pa itak strga in mnogim se je. In sedaj masoni po Sloveniji na veliko iščejo rešitev, zato želijo zminirati dogodek 3.7. In to na kak način? Da oni prevzamejo inicijativo, ukradejo ta dogodek in da to, kar ni bilo v njihovih planih in načrtih in se je kar naenkrat pojavilo, enostavno dajo v svoj koš. Ker pa imajo opravka s tako imenovanim samooklicanim, samo uklicali, ne vem, ne? Kak se že ta titula imenuje, ki sem jo dobil od ljudske skupščine srpske in od ljudske vlade srpske in od ljudske pisarne srpske, kaj je to? Knez, ja, dobil sem titulo kneza. Samo uklican? A ne? Tako da enostavno uspel sem s svojim izzivom in vas tukaj obveščam, da začenjamo graditi novo družbo. In ta nova družba, se pravi razvoj te nove družbe, je nezaustavljiv.
In jaz kot izkušen star maček, ki sem bil izšolan tudi za protidiverzantsko bojevanje in ki vem, kako funkcionirajo stvari, se ne dam preveslat, niti podkupit. Pa pravzaprav se me to niti ne tiče, kajti nisem not v antisistemu. Nisem ne državljan, ne Slovenc, niti pravna oseba, nič. Jaz sem suveren, živ človek, ki pomaga ljudem do osvoboditve. V čem je največja moja pomoč slovenskemu ljudstvu? Ravno v tem, da prepoznajo, v kaki zablodi so, ko se identificirajo, da so Slovenci, da so oni osebna izkaznica oziroma oseba in da so oni pravna oseba. Tu bom povedal, kako to lahko vsak posameznik prepozna. Naprimer, pride pošta z sodišča ali pa z banke ali pa od katerekoli od inštitucij, z ministrstva za notranje zadeve, recimo. Ne? Če ti kot posameznik, ko ta pošta pride, reagiraš, kot da je to, ta pošta namenjena tebi, je to tebi pokazatelj, da pojma nimaš, kdo si in kaj si. Kaj ti ta pošta ni namenjena tebi, ampak je namenjena osebi in pravni osebi, torej izkaznici. In če ti nisi razglasil svojega obstoja kot živega človeka z varovalnim sporazumom ali na kakršenkoli drugi način, če se ti poistovečaš s to osebo in pravno osebo, boš zmeraj imel negativno čustveno reakcijo, ko dobiš pošto. Pa lahko je to tudi račun za elektriko. Zmeraj je tvoja reakcija neprijetna. Kaj to pomeni? To pomeni, da ti živiš v napačni identifikaciji, kajti vsa ta pošta ni namenjena tebi, ampak tvoji osebni izkaznici. Tako da poizkušaj, razmisliti o tem, kar sem povedal, in spoznaj, v kaki manipulaciji in laži živiš. Sam sebi si lagal na ta način, da si se poistovetil s tistim imenom in priimkom na kuverti, ki je prišla. Ti živiš v prepričanju, da si ti to ime in to priimek. In ta priimek. Ti živiš v prepričanju, da si ti ta osebna izkaznica. In dokler reagiraš, ne moreš trditi, da veš, kako sistem funkcionira, ne moreš trditi, da se zavedaš, v kakem statusu in položaju si. Zato tudi ne moreš vedeti, česa se osvobajaš. Naprimer, ti izdajalci slovenskega ljudstva, ki so jim obljubljeni neki položaji, funkcije in tako naprej, v bodoči vladi in tako naprej, a ne, se absolutno tega, kar vam govorim, ne zavedajo, kajti toliko so zaslepljeni, da jim je več cilj, se pravi obljubljen stolček ali fotel, kot pa resnica. Oziroma res je da. Res je da. In to je potrebno pojasniti. In bratje in sestre, ta live bom dal na javno in vas lepo prosim, da ga delite z vsemi in da se ne ozirate na njihove reakcije. Z drugimi besedami povedano, smo v času, v pravem času, ko se ta antisistem ruši sam vase, brez tega, da mi pri tem sodelujemo. Kajti ta antisistem, takšen kot je, ne more obstati. Ni šans, da obstane. In več posameznikov bo dojelo, kar sem povedal, prej se bodo osvobodili otroci obveznega cepljanja in torture, nošenja nagobčnikov. Prej bo nehala ta
prekleta, bom rekel spet, ne, agenda, ki bazira na neobstoječem virusu. Prej bomo prekinili program, svetovni program transhumanizma. Prej se bomo sami osvobodili tortur, QR kode, obveznega cepljenja, lockdowna in tako naprej. In tudi to lahko preprečimo, da nastopi napovedana lakota, pomanjkanje, dvig cen in tako naprej. To pomeni, da posamezniki v Sloveniji imamo rešitve. Imamo rešitve in ljudstvo se nima česa bat. Brane, jaz te bom prosil, če boš Primoža poklico in tu se ti javno zahvaljujem za vse, kar ti počneš za osvoboditev slovenskega ljudstva. Vsaka ti čast, brat Brane Habič. Tako, ne, mnogi še niso, kako bi rekel, ne, javno obznanjeni kot tisti, ki so sposobni pomagati ljudstvo, da se osvobodi tega, kar namerava narediti New World Order. In da ljudstvo, ampak da bi se osvobodila, mora najprej prepoznati, da je država kot taka sovražnik, da ustava kot taka ni veljavna, da zakoni sploh ne obstajajo v Sloveniji, niti podzakonski akti, in to glih iz razloga, ker ni ljudstva, ki bi verificiralo ustavo. Se pravi, da so ti oligarhi, imenujmo jih tako, ti oligarhi vodili zelo premeten plan, da odtujijo človeka od sebe, da poskrbijo, da se napačno identificira, da ga popolnoma pokradejo in potem ugonobijo njega in njegove potomce z injekcijami. Brane Habič, bom prebral tvoje besede. Ko bi ljudje vedeli, kakšno moč imajo v sebi, bi jih 90% umrlo od strahu te moči. In to, kar si zapisal, podpiram, kajti vsak človek je neizčrpen potencial. In če pogledamo tako, na eni strani vlada cerkvena oligarhija, na drugi strani vlada posvetna oligarhija. Obe skupaj, obe združno, imenujmo mirno oblast. Kaj je orožje te oblasti, bratje in sestre? Katero je glavno orožje te oblasti? Strah. Kajti vladavina strahu je osnovna karakteristika ne samo Slovenije, ampak tudi vsake druge korporacije, kot so Avstrija, Hrvaška, korporacija Srbija, korporacija Črna Gora, korporacija Nemčija, korporacija Nizozemska, vse korporacije. In zanimivo je to, da ljudje ne razumejo, da not v teh korporacijah ni živega človeka, zato je nesmiselno in celo v nekaterih deželah, imenujmo jih tako, prepovedano sploh omenjati Nürnberški kodeks, človekove pravice, in še mnogo drugega, kar je človeštvo v Evropi izgubilo, kajti čisto vse tako imenovane vlade niso nič drugega kot upravni odbori neke večje korporacije. Razumete? In vse, kar vam govorim, je transparentno in preverljivo. In ničesar vam ne obljubljam. Nikomor ničesar ne obljubljam. In na vas je, a boste še naprej pod strahom, ali ne boste. Na vas je, a boste še naprej podpirali ta
do v bistvu sprijeni antisistem, ali ne boste. Na vas je, ali boste še naprej sebi dopovedovali, da je antisistem pošten in da je v Sloveniji vse v redu, ali pa ne boste. Kje so milijarde vašega denarja? A veste, kaj je vse naloženo na vaših rojstnih listih? Odškodnina od prve svetovne vojne. Veste vi, koliko je to denarja? Zlato od Karadžorđevićev še iz časa SHS. Odškodnina za drugo svetovno vojno. A veste vi, koliko je to denarja? A se vi zavedate, da ste bogati? A veste vi, koliko je to denarja? Da ne govorim o odškodnini, ki je bila izplačana za razpad Jugoslavije. In ti oblastniki še dan danes trgujejo na mednarodnem trgu z orožjem, s čigavim denarjem, od vas, od vsakega posameznika, z vašim denarjem trgujejo z orožjem, z nafto na črnem trgu, z mamili, z adenokromom, z otroci, s človeškimi organi in glavno gnezdo je Koperska luka. Preko Koperske luke grejo še druge tranzicijske poti, s katerim, po katerih se odvija tak kriminal, da mnogi ne bi prenesli, če bi to videli in vedli. Goran bova midva naredila pozneje, veš, ker jaz imam specifiko, hvala ti, brate moj. Tako da mislim, da sem bistvene stvari pojasnil in da sem vam tudi jaz zdaj prepoznaven. In jaz ves čas govorim, da sem odkrit in transparenten in da mi sploh ne bi bilo treba prevzeti te vloge, ki sem si jo sam zadal. Pa da se vrnem, to mi je zdaj padlo v glavo, bi skoraj pozabil povedati. Vkolikor se ne zgodi ljudstvo v Sloveniji, sami vidite, kako je mednarodna situacija zaostrena. Pričakujte ruske rakete. Verjemite mi. Ne nakladam vam. Pričakujte ruske rakete. Vkolikor se razglasi ljudstvo v Sloveniji in to ljudstvo izrazi dobronamernost in podporo Ruski federaciji, se bo ljudstvo samo, brez teh oligarhov, izdajalcev, rešilo bombardiranja Slovenije. Ne se, bratje in sestre, obremenjevati s tem, glejte, da boste vi mene razumeli. Jaz sem svojo suverenost objavil 18.8.2019. leta. Pri tem sem se odrekel vsega bogatstva, vezanega na rojstni list. Odrekel sem se Rimokatoliške cerkve, odrekel sem se vsem svetovnim inštitucijam, se pravi vsem, ki se jih to tiče, vse njih sem obvestil, da nimajo nobenih, niti pravnih podlag, niti kakršnih drugih pristojnosti v zvezi z menoj. Tako da nimam ne socialnega zavarovanja, ne zdravstvenega zavarovanja. Nimam denarja, da bi si zobe popravo, niti se nimam na koga obrni, da to naredi. Razumete? In jaz sem hvaležen vsem tistim, ki so me napadli zaradi takih zob. Meni več pomeni to, da je vsak otrok v Sloveniji svoboden, da je osvobodna vsaka ženska in da je osvobojen vsak moški,
Pol pa bom razmišljal o svojih egoističnih potezah, pa se bom redno tuširal, pa bom redno gate menjaval, pa zobe si bom popravo, pa mogoče bom kdaj šel celo na dopust, kajti jaz nimam dopusta, jaz ne vem, kaj je dopust, vse od leta 1989. Jaz nisem bil na dopustu. Meni je osvoboditev živih ljudi več vredna od mojih zob, od moje zanemarjenosti in od vsega drugega. In jaz ne morem imeti satisfakcije, če sem se jaz osvobodil pa izglasoval deklaracijo o suverenosti, a ne? Jaz bi lahko mirno rekel, fino, jaz sem svoje dosego, boli me kurac in bi živel, evo, človeka dostojno življenje, poskrbel zase in baš me briga. Ampak jaz nisem tak. Jaz želim, da se vsi osvobodite. Tudi to je res, Carmen, vsaka stvar ima svoj čas. Evo, toliko z moje strani, zdaj pa, če imate kakršno koli vprašanje, ali vam karkoli v zvezi z živim človekom, ni jasno, jaz sem tu na razpolago. Prosim vas pa, ne identificirajte se več z osebno izkaznico, niti, ne, se pravi z osebo, niti pravno osebo, kaj to je mrtva stvar. In glih tukaj gre za stanje zavesti. Stanje zavesti pa lahko pride na ta način, čist brez kakršnih koli filozofij in bluzen in ne vem kaj že vse. Da ti spoznaš, da nisi to, za kar si bil prepričan do zdaj, da si. In da pošta, ki prihaja na tvoj naslov, sploh ni namenjena tebi. In da ko te policaj ustavi, te zmeraj lovi na finto. Naprimer, kontrola prometa, vozniško in prometno, prosim, aha, bla, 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 pol vam pa nekaj reče, pa vas vpraša, a je to razumljivo? Vi sploh ne veste, kaj pomeni to, kar je on vprašal, in vi avtomatsko odgovorite, ja, je. To pomeni, da on ima oblast nad vami. In vi pristajate, da on izvaja torturo nad vami. In vi mu z pozitivnim odgovorom date možnost, da jo tudi izvede. Če mu pa rečete, ej, veš kaj, jaz sem živ človek in sploh ne razumem, kaj ti govoriš. Je pa policaj razorožen. In ima pravne podlage za kakršnokoli pisanje kazni. In mi imamo vsi pravna sredstva, da okolikor se zgodi poslovna ponudba, ker policaj na cesti, to je ljudem nepojmljivo, ne piše kazni, ampak da vam poslovno ponudbo. In vi se strinjate s poslovno ponudbo in tisto vsoto, ki piše tam gor, poravnate. Pa trgovina je še v tem, če poravnate v 8 dneh je polovička. A vse je pred vašimi očmi, ampak vi se sploh ne zavedate, kaj se dogaja. No, to neki igri komercialni ste, v kateri ne poznate ne pravil, ne figur, niti svojega statusa, ne. Irena Šiva, etičen in moralen človek živi po zakoni, ki so višji od državnih, svetovnih in tako naprej, to je naravno pravo. In pošteno je, da če si ti, recimo, ne, s tabo umel še veliko dela, Irena, ampak ni mi težko. Glej, če si ti, če je oseba dobila račun, ne ti, za elektriko, pa je oseba etična in moralna in poštena, je tvoja vest tista, a ne, ki sodi. Se pravi po domače povedano, a imaš ti, Irena, lahko mirno vest ob spoznanju, da si cel mesec trošila elektriko? A je poštena misel, kaj naj naredim, da ne bi plačala?
A nisi pol ti ista kot ti, ki manipulirajo s teboj? Pa normalno, da bo vsak svoje dolgove poravnal preko osebe. Kaj ti ni oseba trošila elektrike, Irena? Oseba je samo ta izkaznica, to je mrtva stvar. Ampak ti živa si trošila elektriko in si dolžna vsak svoj račun poravnati. Kaj ti, če ga ne poravnaš, greš v karmično dolžništvo. A ti je to treba? Ni ti treba. Se ne moreš iti v trgovino, a ne, si naložiti robe in na blagajni reč, o, jaz sem živ človek, jaz grem. A je to fair? A je to korektno? Kdo bo pa poravnal tist račun? To je tatvina, Irena Šive. Živ človek ne krade. Spet sva pri napačni predstavi, pri napačnih predstavah. Če nekomu dolguješ, moraš to poravnati. Zdaj, če si ti deklariran živ človek, to poravnaš preko osebe. Ker jaz ne morem to, kar trošim, poravnati preko osebe, svoje osebe, ker sem osebo zradiral, ne obstaja. Niti pravna, niti fizična, razumeš, kako to naredim? Imam prijatelja, ki je deklariran živ človek, dam denar njemu in on preko svoje osebe plača račun za me. Jaz se mu zahvalim, prašam ga, sem kaj dolžen in grem čist naprej skozi življenje. Nikoli ti ne plačaš, Irena. Plača oseba. Ti pa osebi daš denar. Še nisi prepoznala manipulacija. Ok. Ne? Vzemi si čas, pa prepoznaj to. Ti, če se razglasiš, ne? Ti bom povedal, ti, če se razglasiš, se pravi, da podpišeš varovalni sporazum, ne? V tem primeru, ker to je v Sloveniji edina pravno formalna in veljavna opcija. Ti, če podpišeš varovalni sporazum, oseba in pravna oseba nista več last države ali korporacije, ampak sta tvoja last. In ti, kot živ človek, igraš igro v komercialni igri preko osebe in pravne osebe. Vsak lahko to naredi. To, kar jaz govorim, lahko vsak naredi. Vsak se lahko razglasi za živega in v njegovem lastništvu sta oseba in pravna oseba, ki sta fikcija, ne? Papir, osebna izkaznica. In potem ti v svojem življenju, evo, če bo treba on stokrat to ponovo, ti v svojem življenju nastopaš kot lastnik osebe, kot lastnik pravne osebe, država, si pa lahko lasti osebo in pravno osebo samo s tvojo odobritvijo. Ti z državo, recimo, ali pa z nekimi, kako bi ti rekel, ne, z nekimi inštitucijami in tako naprej. Ne moreš nastopati kot živ človek. Kaj ti nemogoče je, da nek pravni subjekt ali pa neka oseba sklene poslovno pogodbo z živim človekom. Lahko pa sklene poslovno pogodbo z osebo, ki je tvoja last. In ti kot reprezentant te osebe, v imenu in na račun te osebe, s katero ti nastopaš na to sistemu, lahko izvajaš tisto, kar ni škodljivo tebi. Za ono drugo, pa pustimo, treba se izobraziti, bratje in sestre. Nič drugega. Namesto pobiranja neumnosti po internetu, ne, si je potrebno vzeti čas in študirati. Branko Novosel, ovo je ovako. Ja za ovaj teren ne znam kako je to u Hrvatskoj, ali ja bi tebi preporučio jednu stvar. Ideš na živčovjek.org, je li? Živčovjek.org i pročitaj tamo sve i odgledaj sve što te interesuje. I naruči tamo knjigu, ima 600 stranica,
kontrola uma u pravnom prometu. Čekaj, kako je to sad? Ne tako. Znači, kontrola uma u pravnom sistemu. Tu su sva potrebna znanja, jeli, koja su kamen temeljac svakom živom čovjeku. Evo. I onda, ako imaš muda, onda uradiš isto kao što sam uradio ja. Odrekneš se osobe i pravne osobe, proglasiš svoj suverenitet i živiš život dostojan čovjeka, jer više nemaš gazde, više nemaš nikakvog predstavnika, predstavljaš sebe. Ali to je teško. Pa bi te ja zamolio, gledaj, da tamo kad ideš na onu stranicu, imaš link za Gmail i postavi pitanje i živi ljudi će ti rado pomoć, pa će te uputit na adresu gdje se može uraditi nešto slično što se može uraditi u Sloveniji. A to je to da ti zadržiš osobu i pravnu osobu kao svoje vlasništvo i nastupaš u pravnom sistemu preko te osobe osobe ili pravne osobe. Jer živ čovjek nije u pravnom sistemu, ali je na zemlji. Tukaj bom še povedal, je li to shvatljivo? Ne? Pogledajte eno stvar, a ne, kakve napačne predstave imajo ljudje. Ne? Še. Potreben je čas, gledajte, vse su procesi. Ne? Potreben je čas da to dojamete. Vzemite si ga. Odgledajte večkrat, poslušajte večkrat, razmišljajte o tej smeri, iščite rešitve. I ljudje napačno razmišljajo, ne? Jel, živ čovjek zdaj ne koristi auta, ne koristi ceste, ne telefona, ne elektrike, kaj ti to je od sistema? Ne, ni res. To je ukradeno od vse višjega. In živ čovjek lahko hodi kjerkoli. Ker kaj je osnova? Ne storiti drugemu ničesar, kar ne želiš, da drugi stori tebi. Kako bi povedal, ne? Stori zmeraj drugemu tako, kot bi bilo tebi najbolje, če drugi stori tebi. In to je samo en zakon, ki je iznad vsake ustave, iznad vsakega sistema, iznad vsakega antisistema. Se pravi, etika in božanska etika in božanska morala. Ajde, Brane i Kempi, dajte vi to na privatno, tamo metnite, baš ste dobri. Če sem pozabil še kaj povedat, dajte me, spodbodite me, če vam še karkoli ni jasno. Meni ni problem, meni ni težko obrazložiti bistva. A brez tega bistva, vi samo mislite, da je nekaj tako, kot se vam zdi, da je, ali pa vam je nek manipulator to predstavil. To sploh ni res, to je daleč od resnice. Carmen, glej, v tem primeru... Jaz najprej vprašam, a sem v prekršku. In če sem storil prekršek, potem tudi izrazim svojo svobodno voljo, da ga plačam. In zdaj tako. Zajednica živih ljudi na zemlji, oziroma skupnost živih ljudi na zemlji, katere so kreator, sem tudi sam, je vse dokumente prevedla na vse svetovne jezike tam, kjer živijo, se pravi, so kreatori te skupnosti. Tako da je slovenska vlada in vse inštitucije v Sloveniji, se pravi ministrstvo za notranje zadeve, vojaško ministrstvo, v glavnem vse institucije,
so dobili prevedeno deklaracijo v slovenski jezik. Ker pa je sistem nevreden obstoja, takšen kot je, tu bom pojasnil, kajti pravna pravila, ki so jim oni sami podvrženi, tako po mednarodni zakonodaji, kot po tej, a ne, neveljavni zakonodaji v Sloveniji, ker ni, neveljavno je pa zato, ker ni ljudstvo verificiralo ustave, a ne, oni ne obvestijo, se pravi obvestilo principalu, je istočasno, to velja v mednarodnem pravu, obvestilo principalu je obvestilo agentu. Se pravi, da je ministrstvo za notranje zadeve, vlada itd. vsi so dobili deklaracijo in so z njo seznanjeni. In oni bi morali v roku 8 dni seznaniti vse policijske postaje in vsakega policaja, da obstajamo živi ljudje in da oni nimajo nobenih pristojnosti do nas. Ker tega niso storili, kaka vozniška, Carmen? Kaj je to sploh vozniška? Jaz vem, kaj je vozniška. Ker tega niso storili, so policaji neobveščeni. Zdaj bom pa konkreten, ker imamo konkretne življenjske situacije. Kaj je na meni? Naša skupnost izdaja tablice, ki pripadajo skupnosti, ki ni v nobenem sistemu, v nobenem antisistemu. In je vse v skladu z naravnim pravom in najvišjimi mednarodnimi zakoni. Še veljavnimi. In iznad njih, jasna stvar. Razumete, bratje in sestre, kaj je zdaj na meni? Zdaj bom jaz na svoje stroške deklaracijo razmnožil in bom stotine deklaracij dal v svoj kombi. Še prej bom pa inštitucijam, ki so zadolžene za to v pravnem sistemu, poslal obvestilo, a ne? Da je ta kombi moje pomožno sredstvo za gibanje in naj ga izbrišejo iz svojih evidenc. Se pravi, da tu gre za neke vrste postopek delegalizacije. In ko bodo tablice na kombiju, bom ves ta pok papirja vzel in bom šel od policijske postaje do policijske postaje z deklaracijo o suverenosti, s tem, da se bom naprej najavil in tudi povedal, s katerim pomožnim sredstvom za gibanje bom prišel, ob kateri uri, naj oni določijo termin. Lepo se bom z njimi usedel, z njimi pogovoril in bom rekel, glejte, ministrstvo vam tega ni poslalo in jaz kot živ človek, etičen in moralen, spoštujoč, a ne, vašo čast, dobro ime in tako naprej. Se pravi, obračam se na ljudi, ne na uniformo. Ne? Sem vas prišel obvestiti o tem, zato da ne bi bilo kakršnih koli konfliktov, zapletov ali česarkoli drugega in če želite, sem vam na razpolago za kakršni koli vprašanje. In bom samo zahteval, to imam v planu, samo zahteval, da mi uradno potrdijo, da so sprejeli deklaracijo o suverenosti. Se pravi, kar ni naredilo njihovo ministrstvo, bom pa naredil jaz. Kajti do nesporazuma zmeraj pride zaradi neobveščenosti. In jaz vam povem tako, evo to bom javno povedal. Bil sem pri enem svojem prijatelju, pa je pri njem bil že upokojeni, en mesec dni pred tem, policaj, in me je vprašal, kaj jaz delam in tak naprej, a ne? In sem mu vse lepo razložil in dve uri pa pol sem mu tam držal predavanje, a ne? O živem človeku, kak je namen biti živ človek, kaj to pomeni, po kakih principih živi živ človek in tako naprej.
Glejte, on velja tukaj v tem okolju kot najbolj zajeban policaj, ki bi še lastno mater zajebal. Zato, da on upraviči nošenje svoje uniforme. A veste, kak šok mi je naredil ta človek? Po 2,5 urah, odprta usta je imel, ves rdeč je bil v glavo, a ne, je rekel, to je prava stvar. Ko bi vsi tako živeli, tudi nas policajev ne bi rabili. Veste, kak šok mi je povzročil? Pozitiven šok. Tako da želim povedati to, da ta, zato jaz govorim, da ta antisistem ni vreden, da obstaja. Ne? In to ni moj problem, če recimo ne, ministrstvo za notranje zadeve ni policijske postaje, naprimer v Radljah, obvestil o tem, da tukaj živi živ človek in da oni nimajo nobenih pristojnosti. Tako da človek iz Hrvaške dvomim, da lahko podpiše varovalni sporazum v Radgoni. Dvomim. Ampak ne bom postavljal trditve, ne? Tako da se sami pozanimajte, a je to možno ali to ni. Ne vem, jaz nisem vse veden. In če je potrebno še karkoli pojasniti glede živega človeka, na razpolago sem. Kajti doseči suverenost je možno na več načinov. Uveljavljen pravni red, govorim o rimskem pravu, ki je v svoji zasnovi pravo gospodarja in hlapca, oziroma sužnja, je povsod prisoten. In če se želiš osvoboditi, se osvobodiš na ta način, da rečeš, jaz se več te igre ne grem, kaj ti nočem več biti sužen. Jaz sem živo rojen, nisem izgubljen na morju. Ta oseba in pravna oseba sta fikciji ustvarjeni od antisistema. V resnici, resjedi, to sploh ne obstaja. A zdaj dojemate, kaka manipulacija je to. In zagovorniki tega so zločinci. Zagovorniki tega, te manipulacije, ki je na nivoju celega človeštva, so zločinci. In najhujši zločin je biti tiho, pa podpirati zločince še naprej. To je večji zločin kot lagat, krast. A ne? Jemat, pa to upravičevati z nekim zakonom, aktom in tako naprej. Omejevat gibanje ljudi in tako. To je vse zločin. Branko Gašperšič, ja, to je resnica. Ne? Za ljudi v Sloveniji je veljaven edino obligacijski zakon. Vse drugo je pa farsa. Tako da ta tako imenovani družbeni red, to je izmišljotina, farsa, ki sploh nima nobene pravne podlage. In to, kar ljudje mislijo, da so zakoni, to sploh niso zakoni, to so neka glupa pravila, ki jih ljudje sploh ne bi rabili spoštovati. Ampak, ker jih spoštujejo, ti oblastniki obstajajo, je tako. Oni bodo to igro igrali tako dolgo, dokler ljudstvo ali pa populacija ne bo skužila manipulacije in laži. Se ne gre za nič drugega. Ti, jaz, kdorkoli, lahko iz katerekoli igre izstopi kadarkoli, svobodno. Dočim osebna izkaznica pa ne more. Pravna oseba ne more. Fizična oseba ne more. Jaz, živ človek, lahko vstopam in izstopam iz katerekoli igre. Iz katerekoli igre. In nihče nima nad menoj pristojnosti, da mi to ali omejuje, ali prepoveduje, ali da me spodbuja k temu. Jaz sem sam odgovoren zase. In če želim v neki igri nastopati, bom nastopal. Če pa ne želim, pa ne bom. To je svoboda.
Dočim ta papir, ta osebna izkaznica, ta izmišljena identiteta. Z njo lahko počnejo karkoli hočejo. Vse v resnici ne obstaja. Obstaješ pa ti, živ človek, ki se ne zaveda tega, da oni s tem lahko delajo, kar hočejo. Povedal bom primer, da boste razumeli. Zaustavite policaj in ja, a ste vi ta pa ta? Vi rečete, ne, jaz nisem ta. Ja, pa je treba to, pa je treba ono. Oprostite, jaz ne pristajam na vašo poslovno ponudbo. Predpogoj za tako obnašanje je kaj? Razglasiti se za živega, podpisati varovalni sporazum. Oprostite, jaz ne vem, kaj vi govorite. Glejte, jaz nimam časa se tu zajebavati z vami. Evo vam, tu imate osebo pa pravno osebo in mu daš v roke izkaznico. Zdaj se pa ti pogovori s tem in se odpelješ in ti nič ne more. Nič ti ne more. Če si pa naredil pizdarijo, si pa ti pizda, če tako, kot sem zdaj povedal, ukrepaš. Kaj ti karmični zakoni veljajo, naravno pravo velja. Se pravi, če imaš masla na glavi, je že razmišljati v to smer napačno. Branko Gašperšič piše tako, preberite si 17. člen obligacijskega zakonika. Kontrahirna dolžnost, obvezno sklepanje pogodbe med ljudmi in firmo Slovenija DOO. Ker nimate pogodbe s Slovenija DOO, ne rabite dokumentov firme, ker nimate pogodbe. Zato je zmeraj komunikacija živega človeka s katerim koli, naj je to inšpektor, sodnik, predsednik države, naj je to policaj, naj je to karkoli, ne? Prosim, če mi pokažete medsebojno poslovno pogodbo. A jo imate? Nimate. Ja, pol nimate nobenih pristojnosti. Pol me nimate pravice zadrževati. Pol se nimava kaj pogovarjati, če nimate poslovne pogodbe. Čisto enostavno. Irena Šiva, ima še kako vprašanje, sestra moja. Še to bom pojasnil, ne? Jaz sem sklenil, da se te igre ne grem več, pa ne posedujem ne osebe, ne prav ne osebe. Tam sem prebral, ne, je bilo eno vprašanje, kaj zdaj to pomeni, da oni imajo še naprej tvoj rojstni list. Ja, ampak jaz kot suveren sem ta list dal ven iz glave in me ne bremeni. Zradi mene oni lahko imajo tak svitek takih listov rojstnih, kot ta srat papir in z njimi delajo, kar hočejo. Mene se to ne tiče. Jaz sem se temu odrekel. Imamo še kako? Imamo še kaj za pojasniti ali pa razložiti? Jaz vas lepo prosim. Odprite ljudsko pisarno, tam se logirajte, prijavite, preberite vse, kar tam piše, vse Primoževe eseje. In tukaj bom še enkrat povedal, ljudska pisarna je Noetova barka za rešitev slovenskega ljudstva in trenutno drugega izhoda ali druge rešitve ni. To je edina rešitev. Edina, to je Noetova barka. Da boste vi vstopili v njo ali ne, vam povem. Prosim vas, tisti, ki se želite osvoboditi in se razglasiti za živega, podpisati varovalni sporazum, ne kličite nikogar in ne hodite nikamor, dokler ne pridobite osnovno znanje, ki je zastoj na razpolago na ljudski pisarni.
Samo klikniti je treba na računalniku. In kaj je še potrebno? Mentalni napor. Zakaj pa je potreben mentalni napor? Zato, ker je vam, ki so vam jih nameščali, starši, vzgojitelji, učitelji, profesori, doktori, s komerkoli ste prišli v poštev. Vi se najprej morate zavedati, da je vaš um programiran in da je potreben mentalni napor, da se spozna nekaj novega in potrebna je pripravljenost odreči se vsega, kar ti misliš, da je znanje, kaj ti to ni znanje. Se pravi, potrebno je odpreti lastni um za to, kar se tam govori, za to, kar se tam piše, in razumeti tisto, kar tam piše. In če preden podpišeš varovalni sporazum, že moraš biti oborožen s tem znanjem, ki je tam zastonj na razpolago. Potem ne pride do nobenih nepotrebnih zapletov, pol pa pejdi v Gornjo Radgono, pa podpiši. Ker pol šele dojameš, kaj ti podpisuješ in zakaj sploh gre. Dokler pa nisi nečesa, to je isto, glejte, da boste razumeli. To je isto, ljudje se obnašajo tako. Ne? To je isto, kot da opici daš, da pelje potniški avion. Samo sranje bo nastalo. A pilot je rabo znanje, izobraževanje, preverjanje in tako naprej, da se mu sploh lahko zaupajo potniki. Je tako. Posebno tisti, ki ste presegli starost 45 let, 50 let. Vi mislite, da ste že vse spoznali, da vse veste in tak naprej in da vam zdaj nič ni treba. Ja, treba osvoboditi se. Osvoboditi. Suženstva. Suženstva se je treba osvoboditi. Kako gre slovenska himna? Prešernova. Žive naj vsi narodi, ki hrepe ne dočaka dan, da koder sonce hodi, prepir bo iz sveta pregnan. Korojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. In tako naprej. Zakaj? Vsak dan, ko se vrti ta himna, ali se pa spomnite na njo, zakaj ne živite tako? To lahko dosežete. Korojak, prost bo vsak, ne vrakle sosed bo, ne vrakle sosed bo, mejak. Toliko, opa bato, da mi je pa padel telefon. Toliko za konec, bratje in sestre, mislim, da je dovolj. In če vas taki livej, kot je današnji, kakorkoli navajajo na to, da bi želeli še, samo sporočite mi. Jaz vam tem za obdelati, kolikor hočete. Ampak upam, da vsak, ki me zdaj spremljal, ve, kaj je živ človek. To je človek, ki se zaveda laži in manipulacij, v katerih je živel doslej. In se osvobodil torture fašistične, ki vlada v Sloveniji. Ki se je osvobodil vseh laži, vseh manipulacij, ki ga nihče več ne more nategniti, ki ga nihče več ne more voziti, ki ga noben izdaja od slovenskega ljudstva več ne more popelati na neko kvazi, na nek kvazi protest, kjer bi se on ponižal in priznal gospodarja, ki je dovolil in kreiral ta protest. Kajti protest proti gospodarju je izraz sužnja. Svoboden človek nima proti čemu kaj protestirati. Rad vas imam, uživajte in do naslednjega mojega javljanja, pa kadarkoli bo. Lep večer vam želim, bratje in sestre. Tisti, ki me pa sovražijo svojo svobodo, sovražijo svoje otroke, sovražijo svojo srečo,
Za take so psihiatrične klinike, bratje in sestre. Rad vas imam, lahko noč vsem.